Cenjeni gostje, spoštovani gospod župan Mestne občine Novo mesto, drage kolegice in kolegi. V imenu Gimnazije Novo mesto vas pozdravljam na občinski proslavi ob dnevu upora proti okupatorju. Nocojšnja prireditev je plod uspešnega sodelovanja Gimnazije Novo mesto z Mestno občino Novo mesto in kulturnim centrom Janeza Trbine. Predstava, ki nosi naslov Pesem upora, je prispevek novomeške gimnazije pri obeležitvi pomembnega mejnika slovenske zgodovine in ena dejavnosti, s katero želimo krepiti kulturno in nacionalno zavest nas vseh, predvsem pa današnje mladine. Pesem upora je nastala po zamisli profesorice Vlatke Korošec, pevski zbor gimnazije vodi profesor Vanja Popov, koreografijo pa je prispevala profesorica Breda Volko. Nastopijo dijaki in dijakinje gledališke skupine Goga in pevskega zbora Gimnazije Novo mesto. Želim vam prijeten večer, k besedi pa vabim nocojšnjega govornika. Najprej župana Mestne občine Novo mesto Alojza Mukiča, v imenu močnega združenja Zveze borcev za vrednote NOB pa bo spregovoril predsednik Uroš Dular. Spoštovani, vsem lep dober večer. Mislim, da bomo na današnji dan obeležili dostojno, čeprav smo šele 22. aprila, 27. praznujemo čez nekaj dni. Je pa 22. april pomemben še za veliko drugih stvari, saj danes praznujemo tudi dan knjige, med drugim praznujemo dan zemlje, kar je zelo pomembno, no praznujemo tudi dan tabornikov in osrednji del današnje slovesnosti pa se razumljivo nanaša na 27. april, dan Osvobodilne fronte. Jaz bi se pripravljalcem iskreno zahvalil v imenu Mestne občine Novo mesto, predvsem gimnaziji, ki vsakoletno nas razveseli s svojo prisotnostjo in svojimi nastopi. Hkrati pa vam želim tudi vam veliko užitkov na današnji slovesnosti in prepričan sem, da se bomo vsi dobro počutili. Lep večer vam želim in srečno. Bom rekel, da me zelo veseli, da so se odločili za ta praznik. Predvsem zaradi tega, ker je Gimnazija Novo mesto tudi v zgodovini bila ena izmed tistih inštitucij, ki je bila vpeta v dogajanje v odločilnih trenutkih. Znan je njen položaj med obema vojnama in v kulturnem prebujanju slovenske kulture in v obdobju moderne. Moram reči, da tudi njena vloga v drugi svetovni bila izredna in velika. Naj spomnim samo na 1. december 1941, ko je večina višjih letnikov te šole ustala za znamenitim molkom, to je bila počastitev državnega praznika nekdanje stare bivše Jugoslavije, izrazila protest proti okupaciji. Moram reči, da to v prvi vrsti eno od udeležencev sedi in prisustvuje današnji razpravi. Skratka, šlo je za unikaten primer odpora, ki ga pravzaprav ne poznamo in ga verjetno uporna Evropa v svoji uporniški zgodovini ne pozna. Jaz bi tej mladi generaciji predvsem rekel, da seveda so oni tisti, ki imajo pravico politike sveta in Evrope povprašati, v kakšen svet nas vodijo, torej ob velikih dubiozah, ob na eni strani izjemnem bogatstvu in na drugi strani ob lakoti in bedi. Mlada generacija ima pravico zahtevati od naših politikov, naših strankarskih veljakov, da se seveda ne dovoli rušenje elementov države in zaradi hlastanja po bogatstvu in pohlepa. Da se ne
da nam ne dovoli uničenja naše skupne prihodnosti, ki je pa predvsem prihodnost mlajše generacije. Jaz bi na kraju se gimnaziji za to odločitev zahvalil z ugotovitvijo, da tudi v današnji instituciji raste mlada generacija, ki je vredna svojih predhodnikov. Hvala, ko ste mi poslušali. Vsa razkosana, v prah poteptana čudežna vezenina. Naskrivaj jo pobere, jo solzami opere, skorno jo zvijem, se nedra jo skrijem. Ob njej se grejem, se jočem, smejem, jo božam. Se tešim, da bodočnost jo rešim. O, moja, v spomin na čas, ko sen je naš kot zim zelen pod snegom, v tihi nadi se veselil pomladi. April 1941. Nemška vojska brez vojne napovedi vkoraka na slovensko ozemlje. 11. aprila se v boj za slovensko ozemlje vključijo tudi italijanske in madžarske sile. Tudi pri nas se začne druga svetovna vojna. Nemci zasedajo Gorenjsko, Štajersko, del Prekmurja in severni del Dolenjske, Italijani Notranjsko in večino Dolenjske ter Ljubljano, Madžari večino Prekmurja. Začne se proces raznarodovanja, množičen izgon Slovencev, naselitev Nemcev, germanizacija. Ustanavljajo se koncentracijska taborišča, uničuje se vse, kar bi spodbujalo slovensko nacionalno zavest. Prepovedana je uporaba slovenskega jezika v javnem življenju in šolah. Prepovedan je tisk. Uničujejo se slovenske knjige, po Nemčijo se krajevna imena, okupator izvaja nasilje nad ljudmi, željo, da bi zasedeno ozemlje priključil matičnim deželam. Taka agresija okupatorjev je sprožila osvobodilni, samoohranitveni odpor Slovencev, kakršnega okupatorji niso pričakovali. Že konec aprila je z osvobodilno fronto vzplamtela slovenska samozavest o pravici do svobode, samostojnosti in človeka vrednega življenja. Ustanovitev osvobodilne fronte, le kakih 10 dni potem, ko je napadena Jugoslavija klonila pod okupatorjem in notranjim razkrojem, je bila nujna, saj je jugoslovanska oblast, otopeli politični voditelji, ljudstvu niso zmogli ponuditi upanja in nobene rešilne zamisli, čeprav je bilo ljudstvo obsojeno na izničenje. Zavedanje, da smo kot številčno majhen narod še posebej ranljivi, je Slovence združilo v upor, da bi iz naroda hlapcev postali narod svobodnih gospodarjev. Tako se je prvič uresničila Cankarjeva vizionarska napoved, da si bo narod pisal sodbo sam. Osvobodilni boj je bil v splošni zavesti tudi obramba slovenske kulturne samobitnosti, zato so na vseh koncih nastale uporniške skupine, uporniški pesniški punt. Upor z orožjem se je pridružil upor z besedo, kar priča o silni samozavesti, morali in odgovornosti. Zato je dan OF, dan upora proti okupatorju, tudi praznik odgovornosti za slovensko usodo. Tudi zaradi upora proti okupatorjem je Slovenija danes pomemben član svobodne in demokratične evropske skupnosti. A slovenska državnost temelji na prekrvavih temeljih, da bi si jo danes smeli lastiti različni samozvani osvoboditelji, demokrati in politični kupčkari. Danes, ko nas mučijo stari problemi v novi preobleki, naj nam bo nekdanji slovenski pogum navdih in opozorilo, da ne smemo klecniti v malodušju in jalovih medsebojnih prepirih in sovražnosti. Leta 1941 je bilo veliko huje in nevarneje, a je volja do življenja in zavest skupne odgovornosti zmagala, ker smo se v usodnih trenutkih znali združiti. Ta naša enotnost se je v preteklosti pokazala še enkrat,
ko smo se odločili za svojo samostojnost. Mladih se naša krvava zgodovinska preteklost še komaj dotakne, zato bi jo morali vgraditi v njihovo državotvorno zavest, kajti dejstvo, da danes živimo v svobodni in samostojni državi, nikakor ni nekaj samoumevnega. Nikoli ne bi smeli pozabiti tistih, ki so v času najtežje narodove preizkušnje zmogli toliko poguma, da so se uprli in žrtvovali najdragocenejše, svoje življenje. Krvavi dogodki in žrtve med drugo svetovno vojno bi morali ostati v naši zavesti kot spomin in opomin, ter upanje, da se kaj takega ne bi nikoli več ponovilo. Veš povedati svoj dolg, nimaš nič besed. Kaj zagrineš se v molk? Vrzi pesem v svet, pesem za današnjo rado, vsi jo bomo povzeli za tabo. Ne peti. Rjoveti bi morali te dneh poeti,
kajti pesmi tihe več ne ranijo srca. In zato poeti naših grozdih dni, pojte, kakor v boju bajoneti, skušajte v ljudeh razumeti ogenj, ki jim v srcih tli. In pesem je prihrumela, kakor veter z gora, iz gozdov melodija, udarna, zanosna, ponosna je vnimala srca in zdigovala petel. Zjutraj ne veš, a bodoš drevi legal, nekdo te vzdrami, ko zapreš oko. Ko si svojim dragim robu segal, ne mara si za dolgo vzel slovo. Črni noč, temni noči, pridejo pot. Brez besede pusti domačino. Pusti mirno, naj te izselijo, naj se tvoji žuljev drugi veselijo. Črni avto vozi v nočeh, vseh nočeh. Črna, težka sljubna, škev ljudi. Veš, mama, da bi ti napisal pismo. Poslal bi rad vse kak pozdrav. Že dolgo je, odkar pred skupaj nismo. Da bi le to lahko ti rečeš, da sem zdrav. Morda nikoli več ne bova zrla si obraz, da nikdar ne pozabi na tebe. A želel bi, da jo tihne prej mi glas, dokler ti ne porečem, glej, da sveti tudi za te. Sini moji zlati, vas bom še gladila po laseh, če ne vrne se noben od treh. Sini moji trije fantje zlati, žalostna bo, a ponosna vaša mati. Moj dragi fant leži v bitniki v dolenskih hribih. Jaz sama z rešetkami strmim ubita. Rodila bo, postala mati otroku nekega bandita. Moj
Moj dragi fan, ne veš, kaj vse počeli so z menoj. Kako lepo bilo biti za teboj, dolenskih ribih pasti, kakor ti. Pozno je že, a jaz ne morem spati. Skozi majhno lino gledam pusto noč, zajeto, kakor jaz te manj bruž. In mislim na te, moja dobra mati. Samo za en sam večer nad glavo na prsi ti položim. Spet kakor včasih bi ti rad potožil, razkril ti žalost sol in svoj nemir. Nas je tu zaprtih, 25 lic udrtih, 25 crn človeških, 50 oči ledenih. Kri iz ust nam s čela in iz prstov lije, kakor pse nas policija bije. Kdor pa pes si umil dan, veš, za take so samice. Trd beton in brez odeje, od gladu umiraš in odžeje. Po telesu lazijo stenice. Misli, trudne misli, lazijo se v nas. Proč prezimo trudne misli? Ni je smrti preživljenja, ni svobode brez trpljenja. Vse prešlo bo, kakor kalna reka. Proč je vržeš, če pretesnejo mleka? In človek, novi človek, vstal bo iz človeka. Ker jih niso pozaprli, ker jih niso upokorili, so se v gore umaknili. V njih strahu ni bojazni, ne boje se smrtne kazni. Le nikar ne jočite za nami, žene, matere, dekleta. Jutri padamo v gramozni jami, kakor dobra, zvesta četa. Le nikar ne jočite za nami. Laže nam bo pasti, če z rokami stisnjenimi v pest žalujete za nami. V temnem gozdu ob tabornem ognju pesem tiho junaki pojo o trpljenju slovenskega ljudstva, ki bori se za svojo svobodo. Pisem njih je odraz hrepenenja, da svoboda zasije nam spi, ko nas vrže spet reka življenja iz vrtincev tja na zeleni brik. O junaki, le dajte, prodrite v naša mesta iz temnih gozdov. Vse, ki bijejo nas, preženite, izhodite iz naših domov. Vse, ki bijejo nas, preženite, izhodite iz naših domov. Govori, da bo še bolj hudo, da bodo si klicali izgorel goro. Človek, si ostal, rad bi ti roko podal, pa ne bo nikogar, da bi se odzval. Moja pesem
ni le moja pesem. To je krik vseh nas. Moja pesem ni le moja pesem. To je boj vseh nas. Biti mlad v teh težkih časih, to se pravi brez mladosti, biti mlad. Zreti starega sveta propad, skrivati premnogo nad. To se pravi biti mlad. Pa vendar je sreča biti mlad. Biti mlad in poln nad. Svoje
ko stopil bom čez tvoj prag. Počivaj jezero tihoti in listje rahlo mi šumi. Temni noči mlad partizan oči stoji. Ob jezeru temni noči mlad partizan oči stoji. Obljubo deklica je dala, da bo čakala tisti dan, ko bo svoboda zaigrala, ko se povrne partizan, ko bo svoboda zaigrala, ko se povrne partizan, ko drugo leto bo prehina draga pisance, da partizanu vrh planine prebila kula je srce. Da partizanu vrh planine prebila kula je srce. Počivaj jezero tihoti in listje rahlo mi šumi. Nad samotnega jezera dekle svizo tiho spi. Nad samotnega jezera deklene srečno, mirno spi. Samo en cvet, en češnjev cvet, lehteč in bel odlomi, moja draga. Ne bom ga za klobuk pripel, ne bom ga v gumnico sidel. Odlomi ga, odlomi, draga. Jaz bom ljudem poslal ta cvet, vsakomur, ki na križ pripet trpil pomladi tej. In glej, drobni češnjev cvet bo v njih izbrisal malodušje sled in spet razžaril tožni pogled. Samo en bel, en češnjev cvet odlomi, moja draga. Saj veš, kako vsak tak pozdrav človeku za rešetkami pomaga. Bosa pojdiva, dekle, ob Sorej. Bosa pojdiva prek zemlje trpeče. Sredi razsanjenih češnjevih vej sežem ti nežno v dlanih obrneče.
Beli so češnji cvetovi, pretemni so talce v grobovi, kakor galebi, ponosni galebi nad vodo, tako so pali za našo svobodo. Bosa pojdiva, dekle, ob Sorej, bosa pojdiva med bele cvetove, ukrino nalomiva češnjivih vej, da jih poneseš metalce v grobove. Jaz verujem v novega človeka, v novi svet, verujem v novo čudežno pomlad, ki bo vzklila ljudstvu iz trpljenja, kot droben, solzen cvet, izrasel iz prelitih solza.